Dobrodošli nazaj v Minecraft. Torej, kot lahko vidite, sem zgradil začasno hišo, tako malo manjšo, ker nisem imel veliko materijala in domačil mačka, ki mu je ime Muki. Torej, tukaj imam nakovalo, ja. Ja, in tudi postavil sem se zraven čebel, ko ste lahko videli. Takole, ja, evo ga pan. Da ga ne bom ničil, ok. Vlanem, ja, sem naredil velik korak, odkar od druge epizode, ja, v prvi dveh epizodah se ni dogajalo veliko, ja, to je res. Ampak, verjemite, da se bo v naslednjih epizodah dogajalo več, ja. Torej, tukaj vidim konj, ok. Ok, rajši ne bom šel do... Ok, malok! Ok, to je pa ne druga stvar. A če misli... Vseeno i... Ne sekiram. Opa! Lok je! Ni sekira. Ok. Torej, nabral sem nekaj rože in jih dal čebelam, ker nisem imel niti ene rože. Mi je pa bilo zelo všeč, ko sem med tem še dva panja podrl. In ja, kot vidite, moja hiša sploh nima strehe, no. Je zaprto s kockami, nima prave strehe, ne. Zato, ker nisem imel dosti materijala, ne. Potem tudi nisem moral zgraditi tako. Današnja epizoda bo malo krajša, kot bodo potem nadaljevanje druge epizode, tako da... Se bo potem videlo, da... Ups! Se bo več, veliko več dogajalo v naslednjih epizodah. Boril se bom, naprimer, z Witherjem, ko bom nabral ves material, pa z Raidom. In pa tudi z Enderzmajem, ja. Ampak to bo potem čez nekaj epizod, ko bom nabral vse stvari. Torej, kaj pa je to? Kot vidite, sem ravno kar puščavi in tam vidim daljavi vodnjak. Ja, vodnjak. Zanimivo. Iščem pa, če bi lahko najdel kakšen... Pa poberimo en kaktus, no. Imamo... Ah, sem dobro tja. Ok. Torej, tukaj imamo vodnjak zdaj, ja. No, pa, kaj bomo sploh naredili z njim? Kaj ne naredim z njim? Sem načni, ne, ja, načni. Torej, nimam kaj za narediti, na žalost. Torej, upam, da ne bom šel preveč strano doma, ker potem, če bom šel, potem to ne bo ravno najbolje, ker jaz sem tak, da se zgubim. O! Okej! Našli smo razdrt portal. Okej, to je super. A, s tem. O, wow, ka? Nič nisem dobil. Kje je pa skrinja? Čak, kje je skrinja? Ok, to je zelo veliko. Ja, no, bom že. Kje je tukaj skrinja? Pa vsak range portal ima skrinja. To vem. To točno vem. Kje pa je? Pri temu? No, to traja. Ne, nekje mora biti. Super bom rabil obsidijan, tako da si ga bom nekaj nabral. Sem to bo trajala. Torej, kje je zdaj? Ah, to bo... Mislim, da si bom nabral samo ena kocka, kaj ti? To bo trebala preveč časa. Še zmeraj.
Cheaten na rank, ali nečem cheatna ne najdem. Ampak škoda mi je pa. O, kocka zlata! O, super! Imam kocko zlata, super! Torej lahko naredim črno barvilo. Ok, potem lahko naredim zlato palico, 9 zlatih palic. Super, in lahko pa tukaj naberem tudi palce in potem lahko dobim, wow, to mi je zdaj naredilo nekaj zelo dobrega. Ok, lahko dobim zlat meč in zlat kramp, se upam, ja. Pa ne samo to dvoje, ok, samo rabim dosti palic in to se bo uresničilo. No, še nove dve palici. Oh, pa sem že bliže domu. Sicer pa drugače lahko sledimo tisti čebeli, ki se me najdejo. Tako da, ni problema. 18 mislim, da bo dovolj, ja. Oh, super, končno si bom lahko naredil. Oh, končno si bom lahko naredil zlat meč. Komaj sem čakal. Ok, tukaj je ta vodnjak. Ki sem ga prej videl, torej to bo še dolgo trajalo, da pridem do doma. Mislim pa, da bo potem bo kar to za današnjo epizodo. Je tisto drevo slučajno ono drevo, pri katerem sem jaz gradil ne, ker potem bi se videla hiša. Ok, skaj sem jaz. Ok, grem, mogoče sem pri tem hribu, no, mogoče, upajmo. Torej, pojdimo še malo gor. Ne spomnim se, da bi bil tukaj, sem bil. In trenutek resnice. Mislim, da sem imel kost nekje. Da bi ga, ok. Ne.